A veš kao, ne se val da gre kamera z nama, ne? Dobro jutro. Ura je 8:17 in Hana še zmer spi. Lep pozdrav iz jutranjega sprehoda. Vesela si. Gremo dalje. Da je zmer tako lep sonček. No, takrat, ko je pač v Ljubljani sonček. Zdaj ti delam jajčka za jest. A prav? In pa malo sirčka. A prav? Zajtrki z otrokom, no vsaj pri nas, so večino časa tako, da Hana je, pa pa prijava midve na vrsto. In mojega zajtrka trenutno ni brez naravnega džusa. In pa, of course, se zdaj pa, če me že poznate, Milošovega jogurta. Najjača stvar na svetu, presežem. Kam bi šla danes? Avto. V avto bi šla. In z avtom gremo... Tja. Tja. Z avtom gremo tja. Ena uspava, neuspešno. Ena pa lika. Ja, tudi influencerji likamo. Ej, Kali, a veš, zakva psi laufajo v krogih? Zato, ki je težko laufati v kvadratih. A štekaš? A štekaš? Ok, situacija je naslednja. Katja se ne počuti najboljš, je nekaj, jo je doletel nekaj zbolel, tako da očitno bo to nek tak solo a la Kali, a la Hana vlog. Ampak zdaj le greste z mano narediti pripravo za kosilo, ker bojo stejki. Naj vam povem tisti, ki še niste delali stejkov in kek v stejki. Nekaj morate vedno dati recimo eno urco pred uporabo oziroma pred peko ven iz hladilnika, zaradi tega, da so na temperaturi takih mora biti. By the way, jaz sem mnenja, da naredim enega boljših stejkov. Katja, se strinjaš? Katja, se strinja. In sem prav tako, enkrat bi mogel mene Lidl najeti, da naredim recept, kako narediti stejk. Ker jaz se drugač, fun fact, ful držim receptov, ki jih objavljajo drugi ambasadori na Lidl, ker imate bolane recepte, ampak to pa naredim po svoje. Zdaj bova malo sladkega krompirja naredili, a ti je to v redu? Tajda! Tajda! Evo, takole zgleda pol tale naš steak, ki je medium rare in zelo pomemben del je, da ga potem pustimo stati, še zavit ga takole v alufoliji, 21 minut. Stari, tle se zgodi magija, tle. Zdaj sta in Katja in Hana obležali, tako da ostajam sama tudi na kosilu, ampak alah to v perfekcijo. Le to. Evo, ko teče. Le to. Ne, te verjela, ampak nam je le uspelo. A še rekla živjo. Živjo. Gremo v kam? Narodni muzej. Ker mi smo taka družina, da mi v muzeje hodimo. Ne, v muzeji moderne zgodovine. In kakšni so vtisi po etnografskim dneju? Kjer muzej? Kjer bo muzeje so bile? Ja. V muzeju novejše zgodovine, kako, kakšne so ti si? Dobro je bilo. Zelo zanimive stvari. Ampak koliko ljudi smo preleteli, ko bi drugač lahko se malo več časa bilo. Res je. Ti. A moja hoče. Če že celo gledate. In zdaj le grem v fitness. S tem bom končala še svoj zadnji del dneva in potem grem spat, ker bolna trok na 3/4, bolna žena, obisk muzeja, niso tako simpel. Ne vem, če veste, samo Lidl imajo ful dobre proteinske ploščice, to so tele. Imenujejo se Space Protein. Le to. Evo, jaz sem lih izpod tuša, moje dve punci že spita in to je to tega kaotičnega dima, tako da. Hvala, ki ste z mano preživeli ta dan in se gledamo k malo spet.